Dobar dan, to je NN Studio. Tokrat ponovno s terena. Kot vidite, smo v državnem zboru, kjer že od poldneva na zahtevo SDS poteka izredna seja o položaju slovenskih upokojencev. So od vlade dobili le Blažev žegen, kot pravi Janez Janša, ali pa vlada resno, ustrezno in sistemsko ukrepa, kot trdijo v koaliciji. Ali gre za boj za upokojence ali za boj na plečih upokojencev? Ob sebi prav lepo pozdravljam dva poslanca, člana odbora za delo, družino, socialne zadeve in invalide. Iz SDS je z nami poslanka gospa Karmen Furman. Dobar dan. Iz vladajoče svobode pa poslanec gospod Dejan Premik. Dobar dan, dobrodošli. Pozdrav. Pa začniva midva, gospa Furman. SDS-ova priporočila vladi so bila zavrnjena že v bistvu sinoči na pristojnem odboru, tako da jih državni zbor ne bo sprejel. Kakšna pa so pravzaprav in zakaj pomoč, ki jo je upokojencem obljubila vlada oziroma koalicija, po vaše ni ustrezna, ni zadostna? Ja, pomoč zagotovo ni zadostna, saj ne izpolnjuje niti tega, kar so se zavezali za koalicijsko pogodbo. Zdaj v Slovenski demokratski stranki razumemo, kakšen je trenutni položaj upokojencev, na drugi strani pa vladna koalicija je z svojimi zavezami naredila to, da jih ni izpolnila. Ne? In tudi zaradi tega posledično je položaj takšen, kot je. Mi želimo z temi priporočili zgolj, da vladna koalicija prične delati za to, kar je bila tudi izvoljena. Ponudili smo roko sodelovanja. Želeli smo, da ko gre za tako problematične teme, tako težek položaj upokojencev, da vendarle damo signal, da znamo stopiti skupaj. A nažalost, včeraj na odbore se je zgodilo tako, da koalicija ni želela potrditi teh priporočil, kar nas se zadnje daje nekakšen signal, da očitno svojih koalicijskih zavez morda celo ne bo izpolnila. Kakšna so pa bila ta priporočila? Priporočila so v 7 točkah. V prvi točki, ki je zelo nasplošno, je to, da pač vlada prične nemudoma uresničevati svoje zaveze iz programa za delo koalicije 2022-2026. Govorim o tem, da so se zavezali, da bo zagotovljena pokojnina 700 evrov v letu 2023 in ob zagotovljeni javnofinančni vzdržnosti 10% nad pragom tveganja revščine, kar bi trenutno znašalo 910 evrov. Potem, da se sledi dvakratnemu že pozivu svetu Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje glede izredne uskladitve pokojnin v višini 3,5% plus 1% za tiste, ki so se upokojili do leta 2011, ker imajo toliko nižji odmerni odstotek. Potem, da do 30.6. pripravijo izhodišča za pokojninsko zakonodajo, kar se z tem rokom sama vlada zavezala, ne? Da se v pokojninsko zakonodajo vključi 13. pokojnina in pa letni dodatek, da se popravijo zakonodaja glede vdovske pokojnine in sicer, da bi bila ta vsaj v znesku zagotovljene pokojnine, da se popravi tudi zakonodaja, kar se tiče tistih upokojencev, ki imajo niže pokojnine do 1500 evrov, da jim tukaj pride vlada nasproti in vsaj nekoliko umili njihov položaj in to so v bistvu te glavne naše zadeve. Dobro, gospod Premik, kaj pravite na to? Ne očitajo vam, da niti lastne koalicijske pogodbe, lastnih koalicijskih zavez ne izpolnjujete in zakaj koalicija ni sprejela priporočila SDS-a? A ni denarja ali je kakšen drug razlog? To, da ne izpolnjujemo lastnih koalicijskih zavez, ni res. Ne. Priporočil nismo sprejeli ravno zaradi tega, ker se večinoma teh zadev, ki so jih predlagali iz opozicije, dejansko že izvaja. In če pogledamo za nazaj, ne, se tej vladi očitna marsikaj, da nič ni naredila, ampak danes je bilo že parkrat povedano tudi na včeraj na odboru in danes na plenarni seji, ne, da je bil že izdan en paket 330 milijonov v začetku leta, pa konec lanskega leta. Zdaj se pa pripravljajo, oziroma so že zunaj ukrepi, ki se bo izvršili v konec letošnjega leta in začetku naslednjega. Ravno te vdovske pokojnine se bo izvišale na višino zajamčene pokojnine. Pripravlja se pokojninska reforma. Danes je državni sekretar ravno povedal, kakšni je približen rokovnik. Reforma, jasno je reforma, to je proces. In ki se je že začel izvajati, ne, in bo trajal pač nek čas, ker je potrebno tukaj dobiti najširši konsenz vseh
deležnikov, ker vemo, da konc konca vsak od nas bo enkrat upokojen in treba je nasloviti tudi mlade zaradi medgeneracijskega dialoga. Naslovilo se je invalidske upokojence, ne, ker se jim je dejansko obračun za tiste, ki so delali polovični čas, se zdaj bo obračunalo za polni delovni čas. Prišlo bo do zvišanja pokojnin za 1,8% v novembru in decembru in letni dodatek bo še enkrat izplačen v 40%, tako nam zimski dodatek. Tako da v bistvu vse te zadeve potekajo in jaz upam, da bomo tudi v konsenzu z opozicijo pač prišli potem v drugem letu do končne reforme in do rezultatov. Kaj pravite na to, gospa Furman? Ja, lahko rečem, da koalicija znova zavaja upokojence. Namreč nobenega zvišanja pokojnin ne bo po tem, kar ste predstavili. Gre za popolnoma enak princip, ko konec preteklega leta, ne, ker ni bilo zvišanja pokojnin, ampak jaz pravim, da je takrat koalicija namenila dvakratni bombonček upokojencem v mesecu novembru in decembru. Namreč tistim najrevnejšim z najnižjimi pokojninami ste jim namenili 13 evrov mesečnega dodatka. In to dvakrat meseca novembra in decembra, no to so se januarja pokojnine znova znižale in dejstvo je, da če bi res pokojnine najprej izredno uskladili in še potem tako redno, bi bile danes pokojnine za 9,7% višje kot so. In vemo pa, da so se pokojnine zgolj redno uskladile in so više za 5,2%. In popolnoma enak manever vlada ubira tokrat tudi z bombončki, namreč dvakratni dodatek v mesecu novembru in decembru. Če bi šlo za izredno uskladitev pokojnin, potem bi imeli spremembo pokojninske zakonodaje, ki je pa ni, ne? Ampak je koalicija tik pred zdajci naredila manever, ki je tudi poslovniško sporen. In izvedla to, kar je, pa še to zaradi tega, ker je bil sklic te seje z temi priporočili, ampak ne glede na to, hvala Bogu, da ste vsaj pa mogoče kanček pričeli prisluhniti in izpolnjevati te obljube. Ste to naredili ravno zaradi poziva SDS? Sigurno, da ne. Ker če pogledate našo koalicijsko pogodbo, pa tudi konc koncev program Gibanja Svoboda, odkud prihajamo, ne, je ta zadeva začrta že naprej. Ne. Zavedati se moramo, da največ bombončkov upokojencev je dala pač prejšnja vlada, ne, kjer v bistvu se je s temi spremembami SPIS 2 popolnoma zameglilo sistema, ne, kjer se je dejansko dajalo bombončke določenim skupinama, ne, tako da je ta sistem zdaj precej nepregleden. Prišli smo do črke SPIS 2S, ne, še malo pa bo zmanjkalo črk. Tako da ta vlada se dejansko lotila reforme. Ne, in še enkrat bom povedal, reforma je proces. Ne moramo po enem letu, pa niti eno leto delovanja vlade še nija, ne, da ne govorimo o, kdaj se je vlada organizirala tako, kot je hotela. Imeli smo polena z referendumi in podobno, se je začela v letošnjem letu dejansko izvajati in iskati rešitve za pokojninsko reformo. Vemo, da so tukaj še zdravstvena reforma, reforma plačnega sistema, tako da je cel kup želez v ognjih, a ne, in dejansko se trdo dela, da bi se tudi na pokojninskem delu, a ne, ne pozabimo tukaj tudi invalidski del, ki je bil do zdaj dejansko pri vseh vladah nazaj, pri vseh spremembah zelo zapostavljen, a ne, da se bo spal tukaj naredil nek red, a ne, in da se bo dejansko naslovilo težave, ki obstajajo. Če pravite, gospod Premik, da koalicija, vlada vse to počne, da dela z upokojenci, zakaj potem menite, da SDS sklicuje izredne seje in počne to, kar počne? Glejte, SDS je pač opozicijska stranka, a ne, in rabi pač nek položaj, kjer se lahko pač pokaže, a ne? Ker vemo, da tudi v zunaj pred parlamentom so bili razno razni zbori njihovih bivših, ki jih vodijo njihovi bivši člani. A ne? Tako da je v bistvu nas dejansko zadeva mal moti, a ne? Da se dejansko izkorišča najranljivejše skupine za neke kratkoročne politične učinke, a ne, čeprav bi mogli konc koncev stopiti skupaj in iskati dolgoročne rešitve za vse te probleme. Izkoriščate najranljivejše skupine, pravi gospod Premik. Glejte,
Če bi upokojenci imeli dostojne pokojnine, seveda tega sklica danes ne bi bilo in če bi koalicija izpolnjevala svoje obljube, prav tako ne. Zdaj jaz se moram izzvati na par dejstev, ki jih je navedel kolega poslanec. Glede invalidskih upokojencev, naj spomnim, da v prejšnji vladi, v kateri smo bili v Slovenske demokratske stranki, so se konkretno dvignile najnižje invalidske pokojnine. Ne? In to je bilo v času naše vlade, pa da ne omenim vseh drugih ukrepov, ki so se zgodili takrat, ko so se popravljale krivice dolgoletne za nazaj, za katere tudi del vaše koalicije ni želel prisluhniti, pa dvig pokojnin za 40 let delovne dobe, pa najnižje kmečke pokojnine in še kaj, bi lahko naštela, pri čemer je mandat te naše zadnje vlade trajal zgolj 2 leti. Glejte, vi ste že 1 leto na vlasti, veliko obljub ste dali, pa ničesar ne izpolnili. Zdaj, samo če lahko še glede tega manevra, da so vložili ta amandma, pridemo, tik pred zdajci, kar je jasno. Sam, da se najprej odzove, gospod Premik, pa gremo potem k temu. Da. Ja, glejte, jaz sam prihajam iz sistema, ki se je veliko ukvarjal z, v prejšnji službi z upokojenci in vedno je bil problem najranljivejših skupin, ne govorimo predvsem o vdovskih enočlanskih družinah in tako naprej. Ne. In vedno smo na ta problem opozarjali vse vlade do zdaj ne, in do nekih konkretnih rešitev nikoli ni prišlo. Ne. In če kolegica govori, ne, da oni so imeli 2 leti časa, da so nekaj naredili, mi imamo, smo imeli do zdaj slabo leto časa in smo začeli že delati jasno. So že rezultati, ne, da nič nismo naredili, sem že na začetku povedal, da je bilo takrat, da je zdaj že te drugi paket teh reševanj in da smo se lotili reforme, a ne, ki se pač prejšnja vlada nije. Ja, zdaj, ko sta oba omenjala bombončke, ne, bi samo spomnil, da vaš finančni minister, gospod Šircelj, je rekel, da je vlada celo bombonjere dajala, ne pa bombončke. Pa če gremo zdaj k sinočnemu dogajanju tule v dvorani, ko je državni zbor sprejemal zakon o izvrševanju proračuna, tako imenovani ZIPRS, ogromno zapletov je bilo, proceduralnih predlogov, protestov SDS-a, celo ena prekinitev. Ravno zaradi tega koalicijskega amandmaja o pomoči, 100-milijonski pomoči upokojencem, zakaj pravzaprav niste želeli, da državni zbor o tem glasuje? Zakaj je šlo? Zdaj, da je uvodoma kar pojasnim, ne, da nimamo problemov z vsebino. Ne. Koalicija ima glasove, koliko jih ima, kar pomeni, da mi kot opozicija brez podpore koalicije trenutno v državnem zboru ne moremo ničesar izglasovati. In če so se odločili, da bodo pač dali samo zgolj 1,8% dodatka upokojencev, je pač to njihova odločitev. Tako da ni se šlo za vsebino, šlo se pa za procesno zadevo. Namreč dejstvo je, ne, da vlada tega ni predvidela, ker če bi, potem bi bilo to v rebalansu proračuna tudi zagotovljena ta finančna sredstva. Kot drugič tega niso predvideli niti koalicijski poslanci, saj bi v tem primeru dali amandma, k rebalansu proračuna, ko je bilo še to mogoče, pa tudi tega niso naredili, celo ste glasovali proti našemu amandmaju za dvig pokojnin. Je pa res, ne, da ko so pa prišla v državni zbor priporočila za strani opozicijske stranke, torej SDS, ste pa edini možen manever, ki pa je seveda poslovniško sporen, v ZIPRS vključili ta amandma, zdaj pa zakon o izvrševanju proračuna kot vsebinsko sploh onemogoča takšne amandmaje za takšno vsebino in tukaj se je šlo za dejstvo, da ko je opozicijska stranka SDS vložila amandmaje k ZIPRS-u, so bili na odboru zavrjeni, medtem ko je predsednica državnega zbora pač spustila skozi za drugačno vsebino tudi amandma koalicije. Ja, na odboru niso bili dopuščeni, oziroma vaš amandma ni bil dopuščen, na tako. Plenarni seji je pa bil dopuščen, čeprav vsebinsko v bistvu nekih razlik ni bilo, ampak vi ste se na to spomnili, v bistvu vas je vodja poslanske skupine NSI, Janez Cigler Kralj, spomnil, ne, ko je bilo v bistvu odločanje o vašem amandmaju že končano, šele ne, potem ne, ste vi res, začeli ne, problematizirati. Tukaj, če vas smem popraviti, ja. To ne drži, ne, vodja, gledal, ne, ko je bilo že odločanje, končano, ne. Ne,
Vodja Nove Slovenije, ne, gospod Janez Cigler Kralj, je na to opozoril pred odločanjem vašega. Ja, ampak vi, to sem hotel reči, vi ste pa potem šele v bistvu začeli s proceduralnimi. Ja, ampak ne glede na to, da je on spomnil, da je procedura napačna, ne, je predsedujoča nadaljevala sejo in ni dopustila, da, oziroma je zatem dopustila, da se procedura kaže. Ja, bi vas še vprašal, gospod Premik, celo predsednica državnega zbora iz vrst Svobode, Urška Klakočar Zupančič, je v bistvu priznala, da je bila vložitev tega amandmaja neobičajna. Vi ste pravnik, je bilo to, kar je storila koalicija v skladu s pravnim redom, ali se tudi vam zdi ta način neobičajen? Glejte, mogoče je malo neobičajen način, vendar ta način odločanja v državnem zboru nekako ni nov, ne, ker jaz sem sicer prvič tukaj, a ne, ampak ko smo šli pogledati za nazaj, je bilo v času tudi prejšnje vlade večkrat na isti način pač najdena določena poslovniška rešitev. Je pa res, da ste, meni se zdi, da ste vi pravilno opazili, da po prvem SDS-ovskem amandmaju, ki je pač bil oglasovan, kakor je bil, a ne, se je pojavil problem potem šele v tem drugem delu, čeprav je šlo za zelo podobno, če ne za isto tematiko. Ne. Je pa tako, da po poslovniku predsedujoči plenarne skupščine je tisti, a ne, ki tolmači poslovnik in pač tolmačenje je bilo dano tako, tako da se je pač do konca izpeljalo, kakor se je. Kratek odziv, potem gremo naprej. Da se krši poslovnik, je v bistvu priznalo včeraj več koalicijskih poslancev. Lahko naštejem tudi gospod Muršič, ki je priznala, da je vedela, da se poslovnik krši in da je čakala na odziv opozicije, kaj bomo naredili. In ne nazadnje tudi vaš vodja poslanske skupine, ki je dejal, kdor dela greši. Ne? Ampak vi ste za to prakso pač nadaljevali, ne? Ker veste, da imate večino in očitna praksa za koalicijo ena, za opozicijo pa druga. Drugačne prakse? No ne, mogoče je bilo pač to samo en delček, ki se je začel kot praksa vašega sklica v prejšnjem, ker ste bili vi pač v poziciji. Ne? Ampak ne bi zdaj razkladal o tem, v glavnem predsedujoča državnega zbora, ki tolmači poslovnik, se je odločila pač, da je ta zadeva tako in se je speljala in zaenkrat se zaključila. Vi to prakso očitno, kot pravite, ki so oni začeli, nadaljujete. Gremo mi zdaj tudi naprej. Ministrstvo za delo napoveduje sistemske rešitve, tudi pokojninsko reformo, ki pa jo bo pripravljalo v socialnem dialogu in pri tem skrbno pretehtalo vsako rešitev, ker da zadeve niso enoznačne, je povedal državni sekretar gospod Feketija. Gospod Premik, kaj bo ta reforma konkretno prinesla upokojencem, kako se bo s tem izboljšal njihov položaj, njihovo življenje? Glejte, moramo vedeti, da vsaka reforma, sploh pokojninska, mora dosegati dva ključna cilja. Ne? Prvi cilj je, da je finančno vzdržen sistem, a ne? Da ne bomo prišli pač na neke velike številke BDP-a, ne, kar se tiče, in da bo pač na koncu ogroženo izplačilo, drugo pa, da je pravična in da temelji dejansko na delu in pa na plačanih prispevkih, te na dobi teh prispevkov. Tako da je treba tukaj vzeti v tem dialogu v razmislek, ne, koliko je dejansko smo kot družba, pa tudi vsak posameznik pripravljen prispevati za svojo varno starost. Na mizi je jasno veliko rešitev, a ne, bi težko zdaj le vse naštel. Tudi, ključne tri morda. Ključne tri, a ne. Govorimo predvsem o ohranjanju pač stabilnih pokojnin, govorimo o mehkem prehodu med zaposlitvijo in pa potem upokojevanjem. In pa jasno možnost, ne, da upokojenci, da se vrnejo tudi v delo, če si želijo, ne, in ohranjajo pač ta svoj standard. Ne. Je pa jasno tudi to, ne, da se mora vsak posameznik pri sebi odločiti, koliko je pripravljen v času svojega dela prispevati, ne, za svojo varno starost. Gospa Furman, kaj pravite na to? Je to prava smer in katere bodo zdaj naslednje poteze SDS, danes kot rečeno, vaša priporočila ne bodo sprejeta? Kaj pravite na to in kaj sledi? Ja, kakšna bo pokojninska reforma, bomo videli. Ne? Zdaj dejstvo je, da se je koalicija najprej zavezala, da bo dala izhodišča za pokojninsko reformo že januarja, pa jih nismo dočakali. Ne? Nova zaveza je bila do 30.6., ker smo v opoziciji želeli, da se ta zaveza tudi realizira, je to enen izmed priporočil.
Ampak glede na dejstvo, da koalicija teh priporočil ni sprejela, se bojim, da tudi te obljube oziroma svoje lastne zaveze ne bo realizirala. Tako da jaz vseeno sem optimistno in upam, da bodo realizirali vsaj to, da do leta 2024 dobujemo pokojninsko reformo, ker ne nazadnje smo k temu zavezani tudi po evropskem pravu. In če se vam bodo kakšne njihove rešitve zdele dobre, jih boste podprli? V Slovenski demokratski stranki smo vedno in tudi bomo vsa dobre rešitve za ljudi vedno podprli. Boste vključili opozicijo v nastajanje v pokojninske reforme, to je izjemno pomembna, strateško pomembna stvar za državo, jih boste vključili in vaše zaključne misli ob tem? Glejte, definitivno pri pokojninski reformi smo dejansko rekli, da bomo vključili vsi deležniki, ker konc koncev vsi državljani naše države, a ne, pritrkajo enkrat na pokojninsko blagajno. In tukaj dejansko opoziciji ponujemo roko sodelovanja in sem prepričan, da bomo vse tudi njihove predloge pač vključili v pokojninsko reformo, ne, ker to je pač zaveza nas vseh državljanov, ne samo enega delčka. In kakšen bo rezultat tega sodelovanja, bomo seveda z zanimanjem spremljali. Za danes pa spoštovana gosta, najlepša hvala za gostovanje v mobilnem ene na studiju, gospa Furman, gospod Premik, najlepša hvala. Lepa. Hvala. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Seveda v razpletu današnje seje, pa tudi v vsem ostalem dogajanju, vas proti obveščamo na nnainfo.si. Iz državnega zbora pa le še lep pozdrav in nasvidenje.